Človek, ki ima v sebi največ adrenalina na tem planetu. Človek, ki mu martinovanje ni tuje. Človek, ki ima kristalni globus, lasten jetpack, naslov svetovnega prvaka in pa svojo mobilno igrico. Študentke in študentje, Filip Flisar! Servus! Servus, zdaj si me tako predstavil, da si prav... Si se spomnil malo za nazaj. Spomnil sem se, ne? Super, odlično, lej. Za začetek, kako si, kaj? Vse v redu? Čuj, super, kaj ti naj rečem, penzionistično, novi vlogi, tako da zadnjem ni cajta, ne. Kak bom rekla, suhi ocvirki ali ocvirkova mast? Odvisno zakaj, odvisno kdaj, ne. Če bi rad jedel svinski čips, te imaš suhe, ne. Tako se temu reče, ne. Veš, malo snekaš zraven, kot kokice, ne. Okay. Če pa moraš jajce speč, bo suhi med čvirki težko kaj narediti. Tako da, glej, oboje je pa dobro, ne. To pa je resnica. Res je. Pohano ali steak? Pohano. Pa ste... veš zakaj? Povej. Ker pohano ni hrana. Pohano je način življenja. Ja, res je. Veš? Ste... Da nema samo o prehrani, da ne bomo mislili, da kako kulinarično oddajo snemamo. Povej mi raje, kaj si študiral? Če danes, ko sem zamudil na snemanje, sem študiral kaj kretensen, drugače študiral sem pa biosistemsko inženirstvo. Okay. Na fakulteti za kmetijstvo in biosistemske vede, tako da dobri cajti, veš, se rad spomnim nazaj, ne. Kakšni so tvoji spomini na šolo in študij z usklajevanjem z športom? Ja, tako bom rekel, smučenje kot šport je zelo zahteven, kar se časa tiče, ker zdaj to ni, da greš v dvorano za 2 ure na trening, pa pol priješ domov, ne. Sploh po zimi smo celo zimo okoli bili, tudi jesensko pripravljalno obdobje, ne, ki se začne julija, augusta, razumeš, si v bistvu skozi avto, sem že imel srednje šole pa iz faksa, tudi probleme, ampak glej, jaz sem vedno tako mislim, da se oboje, ne, samo pač moraš vedeti, da nekim stvarem se treba odreči, da če si motiviran, se da združiti oboje, ni pa najlažje, ne, najlažje je reči, da, ja, glej, sploh faks, ne, se ne da združiti s mučenjem, jaz sem dokazal, da se da oboje združiti, ampak... Kaj si si najprej zaželel, ko si osvojil naslov svetovnega prvaka? Zaželel? ne vem, kaj sem si... V enem trenutku sem si želel, da naj že bo naslednji dan, ker je bilo praznovanje, ker, bom rekel, zahtevno, ne? Pestro. Pestro, mislim... To je bila taka, tisti, ko mogoče gledal svetovno prvenstvo ali pa če kakšne posnetke za nazaj si ljudje pogledajo, vidijo tisto ekipo mojih prijateljev, sponzorjev in vseh, ki so bili doli v cilju, ki so bili vsako rundo, veš, bolj nagi, ne, veš, oni so prišli, ne, in oni so bili vedno bolj nagi, ne, veš, v osmini finala so bili tak malo nagi, ne, pol so bili že malo bolj nagi, pol na koncu tak, ko sem prišel zadnjo rundo dol, ni več tak noben imel majic, to sem, jaz sem rekel, lej, to, mislim, je bilo tak magično. Pravi navijači. Veš, kaj magičen dan je bil, glih moraš se zavijati to, ne. Svetovno prvenstvo je bilo v Kreisbergu, kar je avstrijska Štajerska. To je bilo najbližji ski kros v zgodovini, najbližji Slovenije. Pa še na Štajerskem domačem, glej, jaz tak pravim, veš, ene stvari, en arabski izraz maktub obstaja, ne, to pomeni, da se pač nekaj, se, to se je moglo zgoditi, veš, da je glih bilo tam, vsi so prišli tja, jaz, ni bilo, tako da bi bilo napisano, ni bilo drugega, kot da sem zmagal, ne, in to je, veš, je bilo res tako neponovljiva stvar in, ja, glej, to je to, ne, za to se živi. Odločil si se pa tudi zaključiti profesionalno kariero. Najpomembnejše vprašanje, zakaj? Veš, kaj več je, nekih, bom rekel, 3 so najbolj pomembni faktori. Prvo je to, da moje telo več ni, je že zmatrano, ne. Jaz pa poleg tega, da je ski kros naporn za telo, ni treba posebej omenjati, sem še razne druge stvari, becikl, vse gor dol padal, s polomo sem se nešteto krat, razumeš, nisem več tak sprejman, kot sem bil včasih. Drugo, ko je to,
je tudi nekak, v bistvu, moja ideja, ne, življenje je tak, ne, da v bistvu karijera profesionalna je en del tvojega življenja, ne, in ti moraš po karieri še tudi živeti, ne, in dosti športnikov se zacikla v tem, zaradi tega, ker ko si ti v tem, ko ti loviš najvišja mesta, to, da si najboljši na svetu, tebe lahko hitro zavede in greš preko sebe in svoje telo spraviš v totalni maksimum, razumeš, in samega sebe lahko ven iz kariere pripelješ na pol invalida, razumeš. Skratka, tretje pa je to enostavno, da jaz sem tak zelo, nekak bom rekel, vedno progresivno razmišljam, vedno bi rad neke nove stvari v življenju, neke druge, in enostavno sem malo po vseh teh letih zgubil tisto pristno motivacijo za vse in glej, sem oceno, da kljub temu, da nikoli ni pravi čas, je zdaj mogoče najbolj pravi čas. Kje pa se vidiš čez 5 ali pa 10 let? Ja, čuj, to pa je vprašanje. Zdaj, moramo se zavedati nekaj, rad imam adrenalin, rad se družim, rad imam hrano in kulinariko na splošno, tako da, če to vse skupaj združiš, bi mogel imeti, ne vem, neko športno restauracijo. Ampak to ne mislim tako športno, da bi zdaj bila strogo zdrava prehrana. Glej, ne vem, bomo videli, ampak skratka, na vseh področjih zdaj že malo nekaj delam, bomo pa videli, kaj bo tisto, kam me bo pot zapeljala. Točno tak. Zdaj, ko si v penziji, a si boš dal delati mesečno vozovnico za avtobus? O tem nisem razmišljal. Sploh pa ne, zaradi tega, ker jaz mislim, da sem se peljal v Mariboru z avtobusom 3-krat. Ne pretiravam. Kaj se ti je v življenju spremenilo, ko si dobil hčerko? Ja, čuj, marsi kaj, ne? Cajta, več nijam za nič, če druga, ne? Lej. Marsi kdo me sprašuje, aha, kaj mogoče hčerka bila razlog, to, da si nehal, da te je že strah, pa to pa rečem, glej, ne, ni noben faktor bil to, pa ne, da sem neodgovoren starš, da bi se sam izpostavljal nevarnosti, ampak to je daljša tema, ne, ma zdaj. Kaj ti pomeni največji štajerski praznik? Martinovanje, seveda. Veš kaj, jaz Martinovo sem jaz praznoval, odkar sem bil star 5 let. Ampak to ne zdaj tak, ne. Moj brat je Martin namreč, ne. Aha, okay. In mi smo pol vsaki čli, odkar se on rodil, zaradi tega, ker je 4 leta pa bom mlajši od mene, ne. Smo mi vsaki čli v klet, ker moj deda je imel tam brajde okoli bajte pa to. In na Martinovo je Martin šel, pač mama ga je nesla, pa ata in je on tako vsako palčko gor posodo rukno. In te je mošt rato vino, ne. Tak da, jaz mislim, da to tak je, ne. Vse pri 5 letih, kaj si naj mislim, ne? Jaz nisem vejo, kaj je fermentacija, ne. Veš, kaj mislim? On je vdaril gor, deda je rekel, zdaj je vino, jaz sem rekel, te pa zdaj je to vino. Pa probaj. Kaj te, če takrat še nisem probaval, ne. Zdaj to pa ampak, pa sem že prišel na enega momenta, ko sem rekel, te pa da zdaj to probam, ne, da vem, kaj zdaj je, tudi moj brat skozi dela, če je zdaj to zakaj, ali vsipamo v stran, ne. Da. Praviš, da si tudi ljubitelj hitrih avtomobilov. Kaj trenutno voziš? Ja, imam rad avte, takšne in drugačne, kaj ne rečem. Trenutno kot ljubitelj hitrih avtomobilov vozim kombija. Si se s kombijom danes pripela? S kombijom si se pripela, okay. Imam turnejo, ta lepo, nimaš kaj, ful, ni tak hiter, je pa praktičen, ampak dobro, to imam za svojo dnevno vožnjo. Drugače imam pa tudi enega malo bolj šarf BMW-a, malo bolj porihtanega, enega zelo kolektorskega Z3 Coupe, dokaj redek avto, ki ga imam pa bolj narejenega tudi za dirkališče pa za take stvari, da se tam malo sprostim ven. Imam še pa tudi enega staro Canto Forda Rancherota, 79-letnik oldtimer, to pa je tak za dušo, veš, tam pa ne rabim iti, tam pa se jaz lepo pejem noter, glej. Parkrat na leto. Kar dosti se vozim, veš, ker mi, tak mi paše, mi, veš,
pa še mi, jaz imam rad, veš, V8 motori, glej, je drugače, je, kot to za kurbla, veš, ko... Je, kultura je druga, ne, tak da... Kako je smučati z jetpackom? Težko. Pa nevarno, zaradi, ker te hoče ubiti celi sajt, ne. Mislim, to je vseeno ful velika sila, ki te diši naprej in te skozi smeče na ksiht in je težko se... Čist drugače se vozi, sploh pa to, kaj sem jaz, ko smo snemali tu po Mariboru, ko sem vozil pol po snegu, nametanem, pol pa po tem našem pohorskem tonalito, razumeš, v obliki granitnih kock, ne. In je, veš, s mučkami je po snegu lahko voziti po granitnih kockah, pa ful težko, ne. In je tak kar nevarno, ampak je pa poseben feeling, je super, no. Dejma mi pogledati, kako si blestel v šoli. Preselila se bova v naš standardni Back to School Challenge. Back. Dal ti bom 5 vprašanj okay. In 3 odgovore, da se boš lažje spomnil, kjer je pol pravi. Čuj, če mi nemaš odgovore, to je že dobro. Okay, tak, da, videla. To je taki osnovni šolski bolj ja. Z obkrževanjem. Tako. Vrhunsko. Samo da ne boš imel pred sabom, ti bom jaz povedal lepo. Zastavi. Zmejeno. Ajde. Kako pravilno zapišemo novo mesto? Novo z malo in mesto z veliko začetnico, novo z veliko in mesto z malo začetnico ali oboje z veliko začetnico? Novo z veliko, mesto z malo. Kateri trikotnik ima vse stranice enako dolge? Enako stranični, enako kraki ali pravokotni trikotnik? Enako stranični. Na katero morje meji Romunija? Sredozemsko. Črno. Črno? Ok, gremo naprej. Kje je potekalo ustoličevanje karantanskih knezov? Na Gosposvetskem polju, na Babnem polju ali na Celovškem polju? Čekaj, kaj bo prvo? Na Gosposvetskem, Babnem ali Celovškem na polju? Na Gosposvetskem, po mojem. Kako imenujemo energijo, ki jo ima telo zaradi svojega gibanja? Toplotna energija, kinetična energija ali potencialna energija? Potencialna energija. Kaj ma rekla Filip, kak misliš, da ti je šlo? Srednje do pretežno oblačno. Okay. Mislim, da dokaj dobro, ne pa perfektno. Koliko bi dal samo oceno od 1 do 5? 4 ali pa mislim, da 4. Ok, poglejmo odgovore. Da ima. Opa, prav imaš 4. 4? 4, to je to. Nekaj pa se le spomneš. Glej, veš kaj, imam veliko glavo in škoda bi bilo, da bi bila tak prazna z možganjem, veš. Te bi že imel probleme z pretresi možganov, ker bi to tak, tak da se je to moglo malo zafilat približno, saj glih tok, da nijem takih težav. Dejma za konec en predlog oziroma en nasvet današnjim študentom, karkoli. To je moj predlog, da se zavedate, da živite v čudovitem obdobju in dajte ga izkoristiti za vaše dobro, karkoli že mislite, da je to dobro. Filip, najlepša hvala, da si bil naš gost v oddaji, v čast mi te je bilo spoznati. Upam, da se v prihodnosti še kaj srečamo, če nekje druge pa tu na štuku. Glej, super je bilo, hvala lepa. Ja. Če, samo naj čim prej odprejo, pa bom jaz tu. Zmejeno. Z nami je bil Filip Flisar.